Živijo, občinsko redarstvo Kranj. 30 kazni na dan dobijo občani Kranja. 30 kazni. In to takih. Za 250 evrov. To je milijon na let občinsko redarstvo. Občanom Kranj pokrade. Milijon na let. Zato, ker grejo 11 km preveč. A razumete? To so roparske službe. To so banditi. To je banda hudičeva, ki dela genocid, rodomor nad slovenskim narodom. Samo se pravi, danes imajo lahko policaji, pa redarje, pa občinarje, pa vojska, policija. Oni imajo lahko otroke. Kmete pa s takimi položnicami, jim kradajo zemljo. S takimi položnicami. Tri kmete na dan uničijo. To je vse povezano skupaj. Občinski redarje, uprava, policija, sodstvo in te neumne položnice. To je to. Zbudite se, fanti, tole ne bo šlo dolg. Ne, ne, zdaj bo palca zapila.